Zelo se veselim teh torkov, ko vam, spoštovane gledalke in gledalci, predstavimo kakšno resnično zgodbo. Eno smo že predstavili, zdaj je čas za novo. In danes smo v naš studio povabili gospoda Lojzeta Gorevca. Dobar večer, voščim. Ja, lep dober večer. Tebi, kako ste? Studio in vsem gledalcem. Ja. Pred televizijskimi ekrani. Golica. Ja, odlično. Ja, jaz sem v redu. Ja, izgledate odlično. Ko sem se namreč danes zelo zatem slišala, pa ni bilo tako, kako bi rekla, zgodaj sredi dneva, ne, tam nekje 9:30, se Lojze že pohvali, kako je že prehodil, koliko kilometrov? Ja, namreč danes sem bil malo bolj pozen, ker sem še na druge obveznosti zjutraj, drugače pa sem jaz nekje že dam do 8:30 nazaj svoje ture iz Svetega Vida, ki je vsak dan moja tura. To je en hrib tam pri vas. To je na Cerkvica, nad Čatežom pri Brežicah, pohodniška točka, kjer veliko ljudi na leto seveda se posmne na tale hrib. Šentvid se imenuje do te Cerkvice. In to greste vsak dan? Jaz lahko rečem, da koliko dni je v letu, toliko dni sem jaz tudi gor. Če je slučajno, da nisem doma v Brežicah oziroma Pišecah, ko pridem nazaj, jaz vse podvojim tiste dni Svetega Vida. Da nadoknadite, ne, če se kaj izgubi. Koliko časa potem dejansko potrebujete, da pridete na vrh in potem nazaj domov? Ja, časovno, ko greste? Jaz, recimo, sem imel rekord od tiste točke, ko štartam, do Cerkvice, 13 minut sem prelavil do vrha. Ampak cela moja pot, ki pa šteje nekje 7 km, pa je tam nekje 50-55 minut, samo to je kar tudi teka goznega takega. Goznega teka, ne. Glede na tudi zdaj mesec december, mi namreč vemo, da je Lojze zagovornik tega, da je treba veliko hoditi bos, ne. Zdaj, ste danes hodili bosi ali... Danes nisem bil bos. Danes nisem bos. Je premrzlo zdaj le. Kakšen je razlog? Je pa eno pravilo, v spomladanskem času, ne? Ko se srečujemo z gospodim župnikom iz Čateža, to je gospod Jože Pacek, in mi reče, Lojze, zdaj je pa že zemlja žegnena, zdaj pa lahko greš bos. Torej, upoštevate tudi letni čas, kdaj potem? Torej, od spomladi do pozne jeseni? Ja, tam nekje do oktobra, in recimo, ko je temperatura tam nekje izpod 8 stopinj, takrat pa se nekako obujem, čeprav me še vleče, da bi, ampak se zgodi tudi, recimo, sem lansko leto probo, ko je bil sneg, tista prvi sneg zapadl, ne, sem suzil škorne dol in škorne v roke in šel bos. Gremo zdaj tole sliko, ne, kako se Lojze pospne po tej gozni poti, to ste nam tudi prijazno takole poslali, da bomo danes tudi lahko pokazali to prečudovito pot, ki jo upravite. Ja, to je pot Svetega Vida. Tukaj ste bosi, ne? Ja, ja. Ja, tako, s pomočjo palic. Ja, to imam ekološke palice, bi rekel. Ekološke palice. Pri vas je vse ekološko. Te palice sem tudi naredil in sem jih poiskal na Svetem Vidu, ne, tako ravno zberem, potem jih oblikujem lepo, ne, in posušim, da gre vlaga ven in ona je lahka. Zelo. Lahka. In primemo za les, kar je pa pozitivna energija. Ali kde objamete drevo? Ja, tudi. Ga objamete, ne? Tudi. To se tudi svetuje. Ali pa pred drevo se postaviš in postaviš roke takole, ene toliko od drevesa in se probiš umeriti in čutiš, kak vrolinci grejo po rokah in se naprej po telesu. Ta energija, odlično. Dragi moji, danes bomo skušali na takšen lep prazničen način podariti košček zdravja tudi iz strani gospoda Lojzeta, ki je pred leti tudi sam imel kar eno takšno težjo zdravstveno preizkušnjo, ki je seveda uspešno premagal, tako da čestitam. Ja, hvala lepa. Ampak takrat se je verjetno v vašem življenju poteknila črta, ko ste rekli, Lojze, zdaj bo potreba drugače, ja, ne? Ja, sigurno je, recimo, ko te v življenju nekaj doleti, nekaj takšnega, kakšna zdravstvena težava, potem imaš drugačno razmišljene, ne? In se vzameš pravzaprav v roke, seveda, da potem to vse skupaj premagaš in zmagaš. In zmagaš, to je zelo pomembno, ne? Mogoče v tistem času, ko ste iskali pač te nove poti, kaj vam je takrat najprej prišlo na pot? Kaj vas je spodbudilo k temu, da ste vse to, kar bova danes na kratko vse predstavila, kateri so bili vaši prvi koraki, mogoče najprej k temu? Ja, veliko recimo je na prehrambenem področju, ne, recimo, da samo prvo so stvari vse v glavi, ne, ki jih je treba nekako prosmiriti, pa potem zmanjšati stres. Dejanja, ja, ja, to je res. In pa recimo način prehranjevanja, gibanje in pa seveda
na prvem mestu je pozitivna energija pa imunski sistem. Ja, da se znaš obraniti. Ne? Ja. Se ne gre samo za težke preizkušnje, gre seveda tudi za nasploh vsakodnevno življenje in verjetno, zdaj, če vas vprašam, kdaj ste bili nazadnje tako prehlajeni, imeli kakšno gripo, angino, ali se vas to zdaj kaj dotakne? Ne vem, ali? Ja, marsikdo me vpraša, ja, kako pa ti boš pa že tako mrzlo, ne? Ja, se boš prehladil, ampak jaz rečem takole, ne? Ali me bo vrglo v posto, ali bom pa še bolj močen bil, ampak je bilo tudi drugo. Ne? Da ste še bolj močni. Ne? Danes bomo seveda pokazali še kar nekaj fotografij, med drugim tudi, kako nabirate koprive. Ne? Tako da prosim, režijo tudi za to fotografijo. Je pa res, da ste danes mi prinesli šopek kopriv. Hvala, ja, Lojze. Seveda, Klavdija, tudi eno tako Miklavževo darilo na Golico. Evo, ja. Mislim, da še takega darila nisi dobila, da bi ti do koprive na Golico prinesel. Ja, kako nabira Lojze koprive, koprive, ne? Koprive? To me zdaj zanima. Ja, ja, jaz koprive tako, nabiram, ne? Vse z golimi rokami. Ja, tudi, vse z golimi. Lako tudi, če prideš, vas... Aha, poglejmo, vi z golimi rokami to počnete, vidimo tudi na fotografiji. Ja, ja, to je to, evo zdaj. Tako. To je na Svetem Vidu, gor pod cerkvico je taka plantaža. Ja, ne? Ja. In jaz se spravim kar bos, med koprive noter, nabiram, ne? Pol pa pridejo kakšni ljudje, pa z občudanjem tu gledajo, ne? Kaj se pa tu zdaj zgodilo. Ne? In niste prestrašeni zdaj, da bi vas te koprive popekle, da ne, boste... Ker vi jih pa je celo jeste, kot sem prebrala. Ne? Kopriva je nekak človeku prijateljica, ki samo pomaga. Ne? In zato se moraš tudi z njo pogovarjati, ko prideš do nje, jo lepo pozdraviš. Ne? Dobar in, dan. Ja, dobar dan, ali bi rekli dobro večer. Ja. No, in potem bi mi dva mogoče pokazala eno zadevo. Zdaj mi boste dali en preizkus. Ja, en preizkus. Se ga jaz močno bojim. Lej, ne, to ker... je čisto sveža kopriva, danes bomo... Ja. Tak, sveža nabrana samo za današnjo oddajo, spoštovane gledalke in gledalci. Samo za televizijo. Kje je našel Lojze te koprive, ne vem. Te koprive so pa iz Pišec. Dobro. Si slišala kdaj za Pišec? Sem slišala, zdaj v zadnjih dnevih veliko, ko sem z vami govorila. Dej, če je možno, pokažemo tole rojstni pas, to gospoda Lojzeta. Ja, ki jo bomo obrnili takole na dlan. Ja. Na dlan. In vas zdaj nič ni spekla? Nič. Dobro. Nič, moja prijateljica že dolgo časa. Da. Potem jo pa lepo primamo, ne? To je glava, to so pete, ne? In jo potem božamo od glave proti... Do pet. Do pet, ja. In se z njo pogovarjamo, ne? Kako se mi to pogovarjamo, tukaj se tudi s koprivo treba pogovarjati, ne? Ker ona ti torej, življenju... Torej, treba pripraviti, jo je zdaj pripraviti. Na uživanje. Samo pomaga v življenju koprivca. Jo bomo fajn pobožala. Da. No, zdaj jo bomo pa obrnila in jo bomo pri nogah začela zvijati skupaj in za vsako, ko jo zvijamo, jo stisnemo. Jo stisnemo. Kot da bi žensko stisnemo. Ja. Dobro, Lojze, se zaheca mi všeč. Čeprav vam je verjetno ljubše, ne, da kakšno žensko maja stisne, da ne bo toliko privo. Evo, glej. Ampak ima pa veliko zdravja v sebi, ja, kot sva dejala. Veliko, torej, naučite res, se, kako se pravilno uredi in pripravi koprivin zavitek. Ja. Zakaj je dobro jesti svežo koprivo? Kopriva ima veliko železa za slabokrvnost, za odvajanje vode. Na splošno je na zdravilstvo, bi lahko rekli, na... prvem mestu. Na prvem mestu, predvsem za čiščenje. Tudi za ženske. Ne? In tudi za ženske, za vse dele našega telesa. Evo, takole. To mi zdaj vi pripravljate, ali si bom jaz to mogla isto pripraviti? Jaz sem to za tebe pripravil, ker te koprive so za tebe. A ste sigurni, da bom jaz to pojedla? Ja, bolj boš. Aha. Evo ga. Dobro. Ko jo tako pripraviš, primeš koprivco. Ja, a ste zihar? Zihar. Dobro, primem koprivco. Daš v usta pa se reče, jaz ti bom rekel dobro tek. In to bi zdaj jaz pojedla. Ja. Ste res sigurni? Sigurno. Dobro. Sigurno, kaj bom jaz tu. Prosim, drage gledalke in gledalci, čez en teden ne bom pela, pa veste, kdo je kriv. Gospod Lojze. Dobro, kar celo moram pohrustati. Ja. Ok. Zaenkrat ne peče. Bomo nekaj prihranili tudi za našo režijo, vse za to. Ja, veš da. Ampak veste, da sploh ni slaba tale kopriva. Prav dobra je. Ja, ima svoj okus. Zelo dobra je. A je kaj speklo? Ne. Ne sme? Ne se je prav, da ne sme. Ker potem je bila jaz huda, še vi? In verjetno z užitkom to pojeste vsak grižljajček koprive. Kje ste dobili to idejo? A ste to kaj prebrali ali ste nasploh dobili navdih sami, da bi pojeli tudi koprivo? Ja, tudi sem prebral, tudi sem, bi kdo tudi povedal, ampak jaz sem sam to preizkusil.
Ne? In velikim ljudem sem tole tudi pokazal na svetem videu, oziroma tudi na Šmarni gori, mm-hmm. če sem v Ljubljani, ne? In nisem mogli verjeti, da, da je to mogoče. Ne? Torej, liste se otrga, ga obrnemo na, otrgamo na listek, stran, tako, obrnemo, lepo božemo od glave do peta, do tako. Pete. Cap, cap, cap. Potem pa lepo od glave do peta zvijemo v takšen zvitek. Poljo obrnemo in jo zvijemo takole in za vsako jo stisnemo. Tako, da malce in... že te sokove. Ja. Verjetno zaradi sokov stiskate, ja. Da pridejo še malce tako, bolj, ali zato, da ne bo več pekla? Ker čim, ja, tudi to, da ne bo več pekla. Oboje čim skupaj. Pa koprivo daš v vodo, ja. Vrelo vodo, da čaj kuha, že izgubi svojo vrednost. Isto ne? Vrednost, ne? Tako, kar uživajte, gospod Lojze. Malce me spominjate zdaj na zajčka. Ampak veš zakaj. Tako bi bilo treba živeti, vračati se k naravi. Ne? Če dalje bolj, mislim, da bo to tudi prihodnost naših življenj, ker mislim, da je tisto, kar je v naravi, takole zraste ekološko in seveda prinese, vse je v naravi pravzaprav. Če si v naravi, se moraš čim bolj prepustiti naravi. To, kar ti narava ponuje. Tako. Odlično, Lojze, dobro sva začela, preživela sem preizkus s koprivami. To je za zjutri, ne? Za zjutri, ne? Torej, koprive zjutraj. Ta prvi fruštik, ja. Ta prvi fruštik so koprive. Zdaj, Lojze je danes prinesel tudi malce prazničnega pridiha, kar bova kasneje povedala, ja. Zakaj. Jaz pa zdaj prosim režijo, da se ogledamo nov video spot, ki smo ga pripravili od vašega ansambla. Tudi bomo pokazali kar nekaj fotografij Lojzetovega ansambla, ki bo prihodnji, torej čez dve leti praznoval svojih 45 let glasbenega. Ja. Lahko rečemo, ne? Dela. Tako bom rekel. Bo. Hitro, da ne vem, kako je spomin odjadralo. Vedno pel, nikoli štel, glasbo v srcu sem imel. Tako. Ostanite z nami, prosim, še naprej, spoštovane gledalke in gledalci. Če si srce miru, Božjemu hramu podam. Cerkvi ti je ime sveti vid, med drevjem se zdi kot privid. Hodim s trmino misli beže, mi daleč stoletja nazaj. Kdo pred menoj je miril to pot, ali bil je berač ali gospod. Zvon Svet ga vida poje mi, želje v srcu, želje v srcu mi budi, da še dolgo bi tako. Daljave sonce blesti, pred svetem je vidu spokoj. Škratek naš čatež tukaj nekje, neviden med krošnjami spi. Kdor srcu dobre misli ima, ga vidno lahko prebudi. Šmarniško petje se glasi. Maja koži, vse cveti, videl se oglasi zvon, glasi zvon, bim bam bom, bim bam bom, bim bam bom. Thank you.
Lepo smo odzvonili skupaj s tole prekrasno cerkvico, ki jo seveda dosti krat tudi sami obiščate, ne? Ja, vsaki dan. Vsaki dan, tako. Gore pa zvon želja. Zvon želja. In enkrat boš mogla tudi ti iti z mano gor. Da si nekaj za... In to bosa. Ampak čevle boš mogla da bosa. hoditi bos je baje zelo, zelo priporočljivo. Ne? Tudi že knajp je to vedel, da bi lahko zjutraj, ko se zbudimo, boso nogi stekli po rosi, ki bi zelo blagodejno vplivala tudi na naš organizem, ne? Tako, takole bosi vi hodite. Ja, to je pa slikano na našem najvišjem vrhu v Pišecah, Hribovja Orlica, Špiček, ki je visok 686 metrov. Ja. In to je njegov vrh? Ja, to je najvišji vrh. Vaša in jaz palica? Najrač zbiram, ja, to je ekološka palica in Zopet, zelo ja. Rad zbiram take kamnete površine, ki so pritiskajo na točke, ker v podplatah je vse. Dosti refleksnih točk, vse. Tako. Ja. Aha. In potem se na tak način zmasirate vse te točkice. Ja, potem je pa druga zadeva. Potem je pa treba sirkovo krtačo, veš kaj je to? Ja, vem. Pa ribat in pa mazati čez dan večkrat. Treba je noge negovati. Negovati. Izvečer namazati in zjutraj preden greš na pohod namazati in še med čez dan tudi. In še mi jih mažete? Jaz se mažem z aloe vero in pa kamilice. Aha, ta na taka prav takšen mešana. Pripravek. Priprava, zopet ja. Ekološki predvidevam. Ja. Ne? V nadaljevanju spoštovane gledalke in gledalci boste pričali tudi, kako si Lojze vsak dan, torej zjutraj pripravi odličen krepčilen zajtrk, ki vsebuje veliko, veliko koristnih ekoloških stvari, tako da ostanite z nami, da boste tudi izvedeli, kako to poteka. Danes smo pripravili cel, ja, to je kar en postopek, da si to vse pripraviš. Še prav zdaj, ko ste že zvrzirani, no, tukaj gre potem, ne? Ampak začetek, recimo, pa je kar nekaj časa sem porabil za to, ampak potem tu prah se naredi. Prah se naredi, lonček, hop, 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 in to bomo mi danes pokazali, čeprav je večer, bi ga lahko tudi zvečer pojedli. Lahko, za seveda, da bomo danes poskusili. Danes pa bomo v naši družbi pozdravili tudi enega dobrega prijatelja, gospoda Lojzeta, ki je seveda tudi gospod Martin, ki je močno povezan tudi z glasbeno potjo gospoda Lojzeta. Za ta 45 let, ki bo čez dve leti zagotovo ni, kako bi rekla, malo, ne? To je 40 let, ja, pa pol skoraj, Loh, ki ste jih posvetili. Daj se je to odvrtelo. Dejva nekaj povedati v vašem ensamblu. Kaj bi? Vem, da vas gledalke in gledalci poznajo, da ste v svojem okolišu poznan muzikant, vedno nasmejan, takšen res pravi godec. Jaz lahko rečem, da sem nekak... nastopil po raznih koncih Slovenije, tudi tujina je bila tukaj, do Švedske, do Nemčije, do Švice, v Avstriji, vse povsod nekak je bilo lepo in lepo sprejeti, ampak nekak je pa doma, v domačem kraju, najlepše. Najlepše, je najlepše. Ja. Ker vas tista domača publika dobro sprejme. Ja. Skozi ostanejo lepe spomini, ampak tam, kje pa živiš, ko imaš pa domačo publiko pred sabo in vem, ko sem imel koncert ob 40-letnici, ne, in ko sem naredil tudi vižo, jo bomo nocoj tudi slišali in videli, in ko sem je cela dvorana vstala, so bili res take enkratni občutki na odro. Ja. Na odro, ne, zagotovo. Ne. Verjamem, tako da bomo lahko sprejeli telefon, tudi pokazali kakšno sliko ansambla, tako da z veseljem bomo pokukali, evo, fante, ja, to je bilo 1973, lepi. Mogoče bi me prepoznala tukaj god. Ja, je seveda zelo kuštravo frizuro, ampak še vedno je ostala tale vaša frizurca. A frizura? Jo, seveda. Tudi ohranili ste linijo, ne? Mar se kdo se pa malo doda. Ja, verjamem, da če bi drugače jedli in živeli, bi tudi mogoče kaj pa res, več imeli. Je pa res, da linijo lahko ohranjali z pravo prehrano, ja, to... pravilni razpored obroku in pa gibanje. Ja, dobro, ampak poslušajte. Vse stvari so tukaj noter, ki tudi je treba. Glavi, ja. Glava ima velik del razmišljanja. Moram pa reči, da imaš pa tudi idealno linijo. A res? O, gospod Lojze, hvala lepa za tale kompliment. Zdaj pa je čas, da bomo na telefonski zvezi pozdravili tudi dobrega prijatelja, ki bo kaj povedal o Lojzetu. Upam, da ga imamo na liniji. Halo, halo, voščimo, dober večer. Dober večer.
Gospod Martin, lep pozdrav, kam kličemo danes? Ja, prav tako, lep pozdrav iz Pišec pri Brežicah. Ja, bomo tudi tole slikico pokazali tega prečudovitega kraja v Sloveniji. Gospod Martin, dobro poznate gospoda Lojzeta. Bi na kratko mogoče nekaj na začetku povedali, kako ga vidite kot prijatelja, kaj vam je skozi življenje njegovo prijateljstvo podarilo, kako bi dejali? Ja, Lojze je sicer malo mlajši od mene, ne? Mm-hmm. In je naš sovaščan tukaj v enem zaselku Orehovco, ki spada pod Pišece, in smo skupaj preživljali mladost in jaz se ga spominjam iz tistih časov, kot je še bosonogi fantič letal po naši vasi in občudoval harmonike, njegov brat je igral, starejši brat je igral harmoniko in kmalo je še on po njegovih stopinjah. Uh-huh. In to svoje mladost je v glavnem preživljal v tem prijetnem vaškem okolju, igral harmoniko tudi na zabavah po vasi in na različnih ohceti, tudi mene je na ohceti s svojim ansamblom igral. Res? Zanimivo je pa to, da je že izbral v najstniških letih fante trobento pa s klarinetom in so igrali tukaj na enem hribu pri cerkvici svetega Urha, da se je slišalo daleč okrog in si vaščani, nam se tako fajn to zdelo, da so poslušali glasbo. Ja, ne, in še danes zgode poje in igra in je velik navdih, ne, zdaj zagotovo ja. Poznate njegovo življenjsko zgodbo, ki ni bila lahka, ne, to vemo. Je verjetno tudi zdaj ne samo z glasbenega vidika, verjetno navdih tudi z tega življenjskega področja, ne? Nekako se trudi ljudi spodbujati k temu, da se vračajo k naravi, da skrbijo za svoje zdravje, ki je zelo pomembno. Ne? Vse, ko smo zdravi, se nam zdi, se to ne more zgoditi, ne? Ampak kako hitro smo lahko na poti kakšnih preizkušenj, kako ga domačini, ljudje, ki ga poznate, zdaj tudi z tega stališča sprejemate, ko kaže in ljudi uči, kako je treba zdravo živeti. Ja, Lojze sicer živi v Brežicah, ampak je še vedno naš Pišečan, veliko krat pride v našo vas in vsi občudujemo to njegova zagnanost, je športni tip že tudi od vsega začetka in sedaj je pa prav popularen po svoji hoji na Šentvid pa zdravem načinu življenja, vsekakor. Ne. Ta hoja, da se hodi bos, to smo mogoče zdaj opustili, ampak resnično mi se mi prav lepo zdi, da propagira to boso hoje, ki je res koristna in zdravilna. Martin, ste že kaj poskusili koprivo? Ja, enkrat sem jih nabiral, aha, tudi skupaj smo jih nabirali, bil Lojze zraven, pa smo jih poskušali z golimi rokami, ampak ni šlo, smo se dali polivnine se rokavice gor. Eni so pa že poskusili, jesti, jaz še ne. Jesti pa še ne? Ja, to še ne. Ja, Martin, jaz sem danes jedla koprivo, ja, vidim se pa začelo življenje poznata. Ja, vsa vam čas. Ja. Upam, da pride ta čas, da boste tudi vi poskusili. Bi še kaj povedali vi o Martinu, glede na to, da sta res prijatelja, že celo življenje se poznata. Nekako vas povezuje tudi glasba, ne? Tudi bil, gospod Martin, bili ste ravnatelj, ne? Če sem zasledila prav. Ja, bil sem že v Indiji, ne? Ampak ja, dobro. Glejte, to se hotel reči, da smo zelo zadovoljni tukaj v Pišeca in da Lojz, da imamo muzikanta, ki opeva naše kraje, krasne. Mm. Pesce, krasna besedila, melodije, sicer ima tekstopisce, ampak o Pišecah, o Bizeljskem, o Svetem Vidu smo prej poslušali in tukaj v naših krajih, tako da je res zaslužen in mislim, da se to res lahko pohvali vseh pogledih. Super. Boste Lojze kaj dodali? Martina kaj pozdravili? Ja, Martin, lepo pozdravljam tebe. In vse Pišečane. Ja. Tako. Pa gospod Klavdijo je pripeljil dol, da bomo šli skupaj na Šentvid, pa na ja, Špiček. In to bosi, gospod Martin, sva se razmenila. Vi boste pa pojedli koprivo, dobro? No, če prijete, dol pa sigurno. Zmenjeno.
Hvala lepa, da ste danes govorili z nami, da ste pozdravili tudi v živo preko TV Golica. Hvala lepa, lepo se imejte, srečno lep večer še naprej. Krasno smo predstavili še nekaj vaše glasbe, ne, ki je tudi pomemben del vašega življenja. Ne vkljub temu, da ste seveda tudi oče, imeli tudi veliko drugih odgovornosti, ampak glasba je vse en bila tista, ki vas je skozi grabila. Ja, jaz moram reči, da je glasba mene spremljena tudi kako bi rekel, 24 ur na dan. Ne? Tudi po službeni dejavnosti, še prej, ko sem bil zaposlen na glasbenem oddelku v Metalki. Ne? Ja, tam ste bili tudi sodelavec. Imam jaz tudi eno slikico. Ja, legendarni uspelo, Franc Mihelič. Tako? Smo bila sodelavca v glasbenem oddelku v Metalki. To je kar dolgo let nazaj, ne? Ja, to je bilo tam nekje 1980 leta, mislim. Ja, ja. No, 1980? Ja. Kar nekaj časa nazaj. Obstaja pa zanimiva zgodba, ne? Da smo pa letos tudi skupaj nastopala na odru in seveda na koncertu v Dobre namene. Vse se malce združila, ne? Po dolgem času zopet. No in potem sem se z Ljubljane preselil v Brežice, kjer sem prevzel glasbeni oddelek v Brežiški blagovnici in vodil ta oddelek cirka skoraj 20 let. Bil sem tudi nekaj časa urednik na Radiu Brežice, glasbeni, tako da je res bila glasba življenje? Moja povezana za življenje. Ja. Glasba povezana z življenjem, ne? Še danes je. Jaz mislim, da je tudi glasbena takšna terapija, po moje tudi. Ja, glasba pa šport, to so ene pozitivne energije frekvence, in pa terapije, ja, terapije, ki samo pomagajo človeku. Ja, tako da veliko poslušajte dobro glasbo, tudi na TV Golica, ker boste bolj zdravi. Tudi, lahko rečemo tako. Seveda, tudi, ko bojo slabe volje gledalci, sam ne prižgejo, preklopijo na Golico in bojo takoj veseli in dobre volje. Dobre volje, skupaj z dobra glasba. Tako. Takole, časi za glasbo so že zemlja navezala k temu, da bova zopet slišala eno novo pesem, tako da si jo bomo tudi privoščili v nadaljevanju našega druženja, pa danes torej Lojze predstavlja tudi svoj edinstven, bogat zajtrk, ki ga bomo tukaj na TV Golica tudi skupaj pripravila in ga tudi potem pokusili, tako da boste lahko videli, kako si lahko s preprostimi, zdravimi, ekološkimi stvarmi pravzaprav okrepčate svoje telo, da je seveda polno energije, da je odporno, da ima dobro imunsko delovanje, ker je pomembno, ne? Veliko se zahteva od nas v teh časih. Ne? Ja, to je dejstvo. Seveda, vsak dan človeka kaj strese, recimo po domače rečemo, ne? In potem moraš imeti močen imunski sistem, da to da si sposoben se obraniti velikim preizkušnjam, ne? Sodobnega človeka. Ostanite z nami torej in uživajte ob dobri glasbi, ki kot pravi Lojze, tudi zdravi. Spomin odjadralo, vedno pil, nikoli štil, glasbo v srcu sem imel, še je tu, da nisem sam, vam jo dajem in igram. Po vseh letih v srcu mlad, kot na odru prvi krat, glasba me krepi mladi, kličevi se revoči. Ko oziram se nazaj, se pojavi en vprašaj, kaj na svetu več velja, kot domača muzika. Štirikrat pol deset, čaka me naslednjih pet, pol deset in še deset, dolga, dolga vrsta let. Štirikrat pol deset, čaka me naslednjih pet, pol deset in še deset, dolga, dolga vrsta let. Vedno pil, nikoli štil, glas v srcu sem imel, še je tu, da nisem sam, vam jo dajem in igram. Se nazaj, se pojavi en vprašaj, kaj na svetu več velja, kot domača muzika. Štirikrat pol deset, čaka me naslednjih pet, pa deset in še deset.
še deset, dolga, dolga vrsta let. Pa deset in še deset, dolga, dolga vrsta let. Hvalo, najlepša pesem naj do ni, naj v njo bo tano in pleteno, kar lepega srce želi. O, hvala ti, slovenska mati, skrbi odpovedi. Na vsa dolga si stoletja, za dom in rod skrbila ti. Dokler še kaj bo takih mater, ostal bo usadila ljubezni zviste blagi cvet. Dokler še kaj bo takih mater, ostal bo naš predragi rod, zastava naša plakolala. Sva zelo zatom dejala, da glasba zdravi, smo zdaj privoščili kar dve pesmi, tudi eno Poljanškovo, ki so tudi odlični, čisto frišno za vas, spoštovane gledalke in gledalci. Mi se pa zdaj nahajamo v našem, kako bi rekla danes, posebnem ekološkem kotičku, kjer bomo pripravili Lojzetov zajtrk, čeprav je zdaj večer, ampak ga nekako spodbujamo, da bi mogoče v njem razmišljali že jutri zjutraj, čeprav boste malce težko, ne, ker je, koliko sestavin je dejansko v tem zajtrku? In zakaj so te sestavine, tako bova rekla? Tukaj je 20 bio sestavin. Sestavljen je pa iz pet vrh žitaric,
to tukaj noter. To so žitarice, ja. Tukaj je oves, ječmen, rž, pira, pšenica. Vse drobno, drobno kosmičene iz ekološke kmetije slovensko poreklo. Tukaj imamo šest vrst semen bio. So buče, lan, sonce, črni sezam, konoplja in pa pegasti badelj. Super. Ja. Tule noter imamo pirne otrobe in pa ovsene otrobe. Zakaj so ti pomembni? To so recimo proti nastajanju polipov na črvesju. Torej ti otrobi. Zakaj je to pomembno? Mogoče se še malo vrniva. Ja, semeno so nasplošno, imajo tudi eterično olje pa vse te zadeve. In nasplošno je to vse kot balzam za abdomen. Torej za ta predel. Ja, ja, zakaj je to pomembno? Tu so žitarice, nasplošno imajo vlaknine. So ki tudi, tudi pomembne, pri sami prebavi. Ne. Tukaj ste ostala z grisem. Ja, tu so pa lešniki, mleti. Tudi ekološki. Ja, tudi. Aha. Na te strani se pa dotaknemo zele čebelarskih zadev. To je cvetni prah, je za imunski sistem, propolis od domačega čebelarja iz Brežic. Brežic. Ja. Tam so zdrave čebele. Ja, zdrave čebele. To je bio cimet. Tako. In pa bio kakao, ki je brez sladkorja, samo z minerali in pa vitamini. Kje to lahko kupiš? Ja, vse se dobi. To tudi pri nas ali tudi, je to naročeno stojine? Tudi pri nas. Tudi pri nas, odbija. Odlično. To se domači orehovci, mislim, orehe iz Pišec oziroma iz Orehovca, tam, ko sem jaz doma. Aha, teh kar ja. Pokradljive verici, ja, ja. Rada. In pa kostanjev med. Zakaj prav kostanjev? Kostanjev med zaradi tega, ker ne sladi toliko, ima pa največ mineralov in vitaminov. Malo greni. Malo greni, ampak je zelo najboljši. Ja. Super. To je zdaj to. To je zdaj to. Dobro. In mi dva bomo lahko... To se vi vsako jutro odkole lepo poštimate. Ja, mogoče glih ni tako zloženo, ne? Pa vas vidi, dokaj je to. Da sem se potrudila, gledalke in gledalci. Da sem se potrudila za naše gledalce. Vse je tako lepo urejeno, tako da sem se že jaz kar rezervirala tile lešnike. Ja. Oziroma, da pridem jaz v Pešece in da bomo to mi dva vse naštimala in da se tudi zdaj pripravim takle zdrav Lojzetov zajtrk. Zdaj pa kar vas prepustim, da vi to opravite. Ja. Zdaj imamo posebno skodelico. Ja, imamo posebno skodelico. Da. Kje bomo dala recimo 4 žlice. 3-4 žlice, to so drobno kosmičene žitarice. Tako. Tukaj imamo tudi mlinček pripravljen, ne? Ki bova danski izmlela. Ki bomo zmlela semena. Semena, ki so zmešana, smo že prej povedali. 1. Tudi 4? Ne, manj. Manj. 2. Pa pol recimo, ne? Tako. Tako. To je treba zmleti. Tole bomo zdaj midva izmlela in pri mletju moramo pa paziti nekje, da njih ne pregrejemo. Ne pregrejemo, ja. Nekje 8 sekund. Evo ga. Super. Midva smo semena zmlela. Zdaj da bomo mogli to stvar izklopiti. Ja, da boste lahko tja odnesli. In pa gremo v posodico s tem. Tako. Tako. Super, lahko kar meni date. Ja. Da malo asistiram, da ne bom tule kar takole. Takole. Dobro. Potem gremo na eno žlico otrobov, pirnih in pa eno žlico ovsenih. Ne? Pol imamo eno žlico lešnikov, zmletih. Dobro. Malo premešamo. Čebelarski, ne? Čebelarski zadevi. Potem damo par zrnc cvetnega praha. Takole. Da. Cimeta. S tem ne smemo špamrati. Kar konkretno, ne? To je za sladkorni bolniki bi mogli cimet uživati, ker to je za topljenje sladkorja. In pa seveda gibanje pomaga tudi, kjer imajo sladkorja. Tako, no, kaj pa tisti, ko imajo holesterol? Holesterol je pa cveten prah, recimo tudi zelo zdrav, orehi. Pa damo še eno žlico kakava. In pa par orehov. Teh ne meljeva. Ne, orehe pa ne meljeva, ker to je pa fajn okus naredi, ko so celi orehi. Takole.
Za tebe bom dal malo več. Ja, sem glih razmišljala, da bi še kakšnega dodali. Ja. Ja. Zdaj pa tole prelijemo z toplo vodo. Jaz sem tudi že pripravila prvo, na moj osebni kuhar danes. Prvo zavremo, potem ja? Jo pa pustimo, da se ona počine. Da ni preveč. Nekje tam 60 boča. Stopin, da ne uniči teh Srč mineralov. Srč koristnih stvari. Ja. Bova takole poskusila skupaj, da ne bova ja. Kaj polila. Upam, da mi uspe. Odlično. Evo. Ko? Nekje porabimo 4 do 5 decilitrov vode in lepo vlivamo. Opa, bo šlo? Upam, da. Imate svoj posebni lonček, na katerem ste tudi sami. Ja, to je pa en lonček, seveda, ki sem ga dobil od mojih sestrov in pa bratov. Ja. Ko sem tak, bil... Imate res veliko družino, ne? 3 sestre pa 2 brata. Ja. A bo držalo? Ja. 16 je bilo, ja, zdaj nas je 5. Evo, zdaj bomo mi dva to... Velika družina. Potem, velika družina in pevska družina. Ne? In pevska pri nas, družina. Pri naši hiši v Orehovci, ko se zberamo, se stalno zapoje ob harmoniki aha. In pa karte špilamo. Karte radi špilate. Dureka, poznaš? Dureka, a res? To je taka zanimiva igra, no. Ko kot šah treba je veliko študirati. Ne? Ja, mislim, da imamo celo eno slikico, kjer se vaša družina predstavi, ne? Tako da upam, ja. Da jo najdemo, sicer pa še tiste sestavine o zajtrku, ja, drage gledalke in gledalci. Še nismo končali, ja. Bomo potem pokazali tudi vse sestavine, ki sva jih z Lojzetom dejansko zdaj le dala v tale zajtrk, Lojzetov zajtrk. Zdaj verjamem, da manjka samo še med. Zdaj gremo s propolisom. A, propolis še. Ja, takole, damo propolis. Nekaj 1, 2, 3, 4, 5. Evo ga. Propolis. Kole. In pa kostanjo med eno žlico. To je pa zdaj pika na i. Ja. Ta propolis to... pa zelo diši. Ja. A ti je pridišalo? Zelo. Daj mi vse to, kar na vaši mizi diši. A veš. Tako da... A veste, ne? Sej, kdo si vzame kar kakšen kos kruha, hitro malce namažeš in 1, 2, 3, ampak no. Sem sigurna, da tale zajtrk res deluje dobro in tudi zagotovo je okusen, nekaj bomo lahko pokusili. Še enkrat bomo torej pokazali tudi fotografijo, ker boste lahko še enkrat videli, kaj vse spada v tale Lojzetov zajtrk, tako da se mora biti, lahko tudi zapišete in tele sestavine tudi pridobite in poskusite s takšnim zajtrkom in naredite preizkus, ne? Zdaj je zima, pa mogoče na takšen način ukrepite svoje telo, ki bo zagotovo tudi bolj zdravo in pripravljeno na velike podvige, ki jih imamo vsak dan tudi ljudje v službah, v šoli, tudi za otroke bi bilo primerno ponuditi takšen zajtrk. Ja, komod. Ja. Komod. Mogoče kakšna spodbuda, glede na to, da so otroci malo razvajeni, pa da imajo radi kakšne druge stvari. Ja, zdaj tako, prav je, da je treba nekako zgledati na, mislim, gledati na zdravi zajtrk, ne? Takole, ko ljudje po hoteli zatrkujejo, ne? Grejo prvo po klobasah, pa po jajca, pa po harenovka. Tega vi ne jeste, ne? Ne. Vi jeste samo ribe, veliko ja. Zelenjave, sadja. Ja. Ribe jem in to jem ribe pri nas na Sromlah, kjer imamo prvo in edino ekološko postaro v Sloveniji, to je ribogojnica Anica in pa Tone Krajnčič na Sromle. No. To moraš probati, to moraš tudi prediti. Tudi ekološko. Ekološko, ja. Krasno. Kruha ne jeste? Jem tak domač kruh, črn. Ki si ga sami črn, pripravite. Ja. Kaj pa krompir in te stvari? Ja, krompir pa tiste, krompir, ko je po starinsko narejen, ko se da v pečico, cel krompir. Aha. Tiste je ta pravi krompir, ja. Tudi priprava hrane je verjetno pomembna. Ja, sigurno da. Kako je s tem? Samo dušite, parite, ja, ali čim več zdravega? V glavnem jaz presnove hrane presno, ogromno. Presno hrane. Jem, ja. Evo, dobro, to je to zdaj bi tu? Bilo, ja. Kaj bo zdaj dala, lonček? Ne boš probala v moj lonček? Ja, ja. Dobro, super, ne boste zdaj malce nadevali. Evo, ja. Mi dve zlozeto bova zdaj tole poskusila, tako da si bova okrepčala že večer. Dobro, hvala. Bomo še malo razdelili tudi v našo režijo, da bomo danes še okrepčali, ker je še noč dolga. Boste poskusili, če je v redu, ne? Ste ga dobro naredili? Ja, jaz sem ga že navajen tega. Jaz bom pa še potem tole pokusila. Bom kar popila, jaz mislim, da sploh ne potrebujem žličke, tako da... Ja, to je taka kot kaša bolj, ne? Takšna kaša, ne? Ja, ja. Lojze, ja, hvala, da delite z nami tale recept, glede na to, da ste sami to vse naštudirali in nekako zdaj spodbujete. Ja, tako je, začel sem pri otrobih. Z dvem vrste, ne? Potem sem pa samo nekaj stvari dopolnjeval, širil in zdaj sem prišel na 20 vrst.
In nekako je to zelo zanimivo in pa zdravo. Ja. Ja. In tudi, ko se mi ljudje predstavijo, ko ga probajo, pravijo, da ne more vedeti, da je lahko to na vodni bazi takšen okus. Takšen okus. Ja. Tudi jaz bom pokusila tako, da spoštovane gledalke in gledalci, nadaljujemo z glasbo in seveda naj bo Lojzetov zajtrk na vdih, zato da boste nekaj storili tudi za svoje zdravje. Čist preprosto je po svoje, ne? Malce truda je sicer potrebno vložiti, ampak verjamem, da najdete pot in telesu omogočite čim bolj krepčilen zajtrk, ki bo za vas delal cel dan, da boste dobrega počutja. Tako da, Lojze, na zdravje. Na zdravje. Gremo na glasbo. Takole lepo zdaj mi opazujemo tudi vaše videospote, nekateri so taki lepi tudi, ne, ki so bili posneti tudi zopet v teh vaših koncih. Ne? Ja, tale spot, ki smo ga zdaj gledali, Slavljen za rojstni dan, je bil posnet v Pišecah, v mojem rojstnem kraju, v kleti Varlec Pišece in pa seveda na Sromlah pri Anici in Toneto Krajnčič, tam, ko smo rekli, da imajo edino dobre ribice, ne? Ekološke postrvi. Odlično. Upam, da smo danes bili na vdih, Lojze, za naše gledalke in gledalce. In sam ste na vdih, ne? Tudi dokazujete. Zdaj, a vas lahko vprašam, koliko ste stari? Ja. A poveste to, koliko raje? Koliko sem star? Ja. Štirket po deset, pa še pet, pa veliko let. Pa veliko let. Torej ne bom izvedela, koliko imate let. Ker sem tako malo računala, ne? 45 let glasbe bo drugo leto, ne? Pa verjetno niste zdaj pri petih začeli igrati, pa tako, ne? Ste šli že kar... Ja, blizu si, blizu, ja. Ste šli že kar malo, še kakšno stopničko, ne? Ampak ne kažete tega, to sem želela povedati, ne? Torej, dokazujete? Rečem, tudi igram košarko, ne? Pa teh letah, ampak igram z, recimo, ko so polovico mlajši od mene. Ja, no sej, dokazujete torej, da s tem načinom življenja pravzaprav resnično vplivate na svoje zdravje, na svoje počutje? Jaz vam rekel tole, da vsi bi želeli biti zdravi, ampak zato največ naredimo sami.
Tako. Ja. In nič ne stane to nekaj grozno, veliko, tako grozno. No? Tako da naj bo to vaš navdih. Mesec december je, ko boste sprejemali, potegnili črto za leto 2016, pa mogoče naj bo ta resnična zgodba, ki je z namenom bila postavljena v mesec december, vaš navdih, da boste v letu 2017. Kar bova danes tudi, Lojze. To pa bo zdaj prekršek, kaj mislite? Ker se počasi moramo posloviti, namreč ne. Vsi grešijo, zakaj naj bi še mi dva? Ne, še mi dva grešiti, ne. Kaj ste nam to prinesli zdaj na TV Golico? Evo ga, tole je pišečka Marelica. A res? Še seveda to imate vi? Z zlatimi zvezdicami. Da bo let. Ja, tudi jaz sem danes v zlato odeta. Čist naključno sva se odela v zlato za slovo. Ne moreš verjeti. Ja. Mhm. In tudi Miklavš je bil tak, Miklavš, da je na Golico prinesel pišečko Marelico. Ja. Torej, za naj, za našo režijo in seveda tudi odprla. En, bova odprla, ne? Bova bo fejzer opotalo. A te kje strah? Zelo. Ampak ne, preko sem jedla koprive, bilo bolj kot zdaj, ko boste prvni tole. Krasno. Opa! Skor me je zadelo zdaj, le. Odlično. Bom jaz kar prijela kozarce, malo smo krstili našo preprogo. Naj bo to za srečo. Ja, krasno, v redu, bova odložila. S tem se, dragi moj Lojze, za danes poslavljamo, ne? Kaj boste? Koliko kaplic, toliko let, Bog nam daj na svet živet. Živijo na svet. Na samo zdravje. Harmonika je še manjkala, tako. Na zdravje, Lojze, hvala lepa, da ste bili naš gost. Lepo se imejte. Še naprej vam želim lepo, zdravo življenje. Ja, hvala lepa tudi tebi in vsem gledalcem televizije Golica. Takole, tudi moje slovo je na vrsti. Hvala lepa, da ste bili z nami v novi Goličini resnični zgodbi. Hvala lepa, lepo se imejte, bodite zdravi. To je najno sporočilo. Ja, tako. Res. Srečno in lahko noč. Lahko noč.